Lepo pozdravljeni. Karel Erjavec po vnovični izvolitvi za predsednika Desus ter prvih sestankih vodstva in poslanske skupine tipa teren za nadaljne poteze stranke. Danes se bo sestal s prvakom SMC Zdravkom Počivavškom. V ponedeljek pa so v Desus preigravali alternativne možnosti za primer izstopa iz vlade Janeza Janše. Pogovore bodo nadaljevali predvidoma v četrtek. Poslance SMC in Desus koalicija ustavnega loka, v katero so že vključene opozicijske LMŠ, SD, Levica in SAB, vabi v novo vlado. Te stranke namreč nimajo potrebnih 46 glasov za uspeh konstruktivne nezaupnice. Za mandatarja predlagajo Jožeta pa Damjana, a vse bolj se zdi, da tudi nekatere stranke KUL o tem dvomijo. Prvak LMŠ Marjan Šarec je včeraj dejal, da se Damjan včasih obnaša kot vegetarijanec na kolinah oziroma da ne vedo, ali je resen v svojih namerah. Možnosti, da bi podprli Erjavca, kategorično ni zavrnil nihče v KUL. So pa sodeč po izjavah do tega skeptični nekateri poslanci Desus. Premier Janez Janša se bo danes v okviru uradnega obiska v Izraelu sestal z gostiteljem, izraelskim premierjem Benjaminom Netanjahujem. Obisk po navedbah Janševega kabineta predstavlja potrditev dobrih in tradicionalno prijateljskih odnosov med državama. To bo priložnost za pogovore o ključnih zunanje političnih temah, kot so Sirija, Irak, Iran in bližnje vzhodni mirovni proces. Beseda bo tekla tudi o nadaljem sodelovanju na področjih kibernetske varnosti in umetne inteligence, kjer je Izrael ena vodilnih držav v svetu. Minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec bo danes v Washingtonu podpisal memorandum o razumevanju glede strateškega civilnega jedrskega sodelovanja med državama. Zunanji minister Anže Logar pa se bo v kongresu srečal z demokratsko senatorko Amy Klobučar iz Minnesote, ki je botra skupine prijateljev Slovenije v senatu. Logar se je sicer včeraj srečal z ameriškim državnim sekretarjem Mikeom Pompeom. To je bil prvi obisk slovenskega zunanjega ministra v State Departmentu od leta 2018. Pompeo bil sicer avgusta na obisku v Sloveniji, ko sta z Logarjem podpisala skupno izjavo o varnosti omrežja 5G. Minister za zdravje Tomaž Gantar je včeraj ministru za gospodarstvo Zdravku Počivavšku posredoval poziv k zaustavitvi oziroma zaprtju gospodarskih dejavnosti zaradi slabe epidemiološke situacije in posledične obremenjenosti zdravstvenega sistema. Kot je dodal, bi omenjena ustavitev veljala 14 dni od sprejema te odločitve na vladi. Počivavška je zato pozval naj vladi predlaga takšen ukrep, dopis pa je bil kot predlog neurad že posredovan tudi na vlado. Počivavšek medtem zagovarja postopno sproščanje dejavnosti, a s strožjimi zahtevami po spoštovanju ukrepov. V Združenem kraljestvu, ki je prejšnji teden kot prva država na svetu za splošno uporabo odobrilo cepivo proti COVID-19 nemškega biotehnološkega podjetja BioNTech in ameriškega farmacevtskega velikana Pfizer, naj bi se danes začelo cepljenje prebivalstva. Prednost bodo imele ogrožene skupine, kot so starejši od 80 let, oskrbovanci v domovih za starejše ter zdravstveno in negovalno osebje. Velika Britanija je naročila 40 milijonov odmerkov cepiva, kar zadošča za cepljenje 20 milijonov ljudi. Prve odmerke so prejeli že minuli konec tedna. Od prihodnjega tedna pa bo v državi na voljo 800 tisoč odmerkov cepiva. Poglejmo še vreme. Danes dopoldne bo na zahodu začelo deževati. Čez dan se bo dež širil proti vzhodu. Ob morju bo pihal zmeren jugo. Jutri bo oblačno z občasnimi padavinami. Danes bo oblačno in zjutraj ponekod megleno. Dopoldne bo na zahodu spet začelo deževati, dež pa se bo čez dan širil proti vzhodu. Meja sneženja bo med 600 in 900 metri nadmorske višine. Na severnem primorskem bo zapihala šibka burja, ob morju pa bo pihal okrepljen jugo. Najvišje dnevne temperature bodo od 0 do 5, na primorskem od 8 do 12 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno s padavinami, meja sneženja se bo popoldne ponekod spustila do nižin.
Takrat bodo padavine na zahodu že ponehale. Na Primorskem bo pihala večinoma šibka burja. Temperature bodo od minus 1 do 3, na Primorskem od 6 do 10 stopinj Celzija. Toliko zaenkrat z moje strani. Hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej.